Dohtar. Dohtar, ti jezični dohtar, kaj postopaš ti za mano? Ne prepiram se z nobenim, da bi peljal mojo pravdo. Ni umrla teta moja, dekle staro, da bi dohtar mi opravljal po njih dedino bogato. Sem premlada, da bi pismo ženitvansko se pisalo. Dohtar, ti jezični dohtar, kaj postopaš ti za mano? Ne zameri. Ne zameri, cvet lepote, dekle drago. Naj tako ti mirni dnevi. Bog ti živi, teto staro. Je v 16., mislim, leti se možiti še prekmalo. Da te ljubit ni prezgodaj. Tvojimi pogledi pravijo. V pravdah ne želi peroti, ali srce le zate vžgano ti želi v ljubezni služit. Brez pokoja to za tabo vodi mi poglede, misli in noge z močjo neznano, koder hodiš. Cvet lepote, žlahtna roža, dekle drago.